Nicika, dobar den! Ti si pobija tak dugo? Okej, te pa veš kad smo meli vaja s Markovskim moškim pevskim zborom. Opat! Če pa imamo koncert ob 45. obletnici. Dobar pa te tu bu. Da, 1. aprila na veku nočni ponedeljak ob 4. popodne v športni dvorani Markovci. Programa imamo za 2 ure. Ja, tu pa da vas tak dugo posluša. Se pa ne bomo sami, če še pride ansambel Toneta Rusa, pa Markovska folklora, pa še eno presenečenje bo. Kero pa te tu? Jo, kero, Mija 2, Micika pa Vinko bo maskerbela za smeh. Sončni dan je zvon želja, se izpolni. Micika, kje te si? Ja, rihtam se za nastop. Se pa še imaš vsej. E, kak si rekel, kdo te tu? Ja, na veku nočni ponedeljek, 1. aprila ob 4. popodne, Markovski telovadnici. Kako pa da te stopnino? Jo nič, to je, stopnine nega. Te pa prijite, ljudje, kaj nama z Vinkom samo.